Amaterski igralci in igralke se že vse od začetka, letos že 11. leto, trudijo s svojimi predstavami in dogodki razveseljevati zvesto občinstvo. Kot običajno v sklopu tedna teatra na svoj račun pridejo tako otroci kot ljubitelji filma in gledaliških predstav. Sinoči so tako najmlajši uživali v lutkovni igrici Kuda vesel teater, Mavrične ribice ni več strah. Danes je na sporedu predstava gostujočega gledališča Kud Fofite Medvode. Jutrišnji dan je rezerviran za razstavo in filmski večer. Vrhunek tedna teatra v Toplicah pa bo v nedeljo, ko vesel teatrovci pripravljajo krstno prizoritev nove gledališke igre Mihe Mazzinija Prst, ki jo je režiral Janez Vencel.